Torej, vsem prav lep dober večer. Veselje mi je, da smo spet skupaj. Veselje mi je, ker vam nacoj predstavljamo zaključno knjigo ne samo največjega preiskovalno-novinarskega projekta v Sloveniji vseh časov, pač pa eno največjih novinarskih preiskav trgovanja z orožjem v Evropi sploh. Sam spremljam kot urednik od strani to delo in res ekipi globok poklon zanjo. Hvala, ker ste nocoj prišli. Pogovor bo vodil nekdanji urednik Mladine, ugledni novinar Jani Sever, ki mu bom predal besedo takojci. Še besedo morda, mislim, mogoče prav se spomnimo, da je čas pomladi. Čas pomladi je. In za nami je zima precej pozebe. In mislim, da je čas, da se mislim, da si povemo, da so tudi danes in jutri sanje dovoljeno. Evo, to vam zagotavlja založba sanje, dokler obstaja. Jani, izvoli besedo. Lep pozdrav, vidim, da vlada izjemno zanimanje za to knjigo. Zato bi kar takoj začel s pogovorom, mogoče najprej samo predstavim današnje sogovornike, avtorja Mateja Šurca, Blaža Zgago, sodelavca iz Hrvaške in Bosne, ki sta pomagala pri nastanku trilogije, Saša Leković in Esad Hečimović, pisec spremne besede Branko Soban in strokovni recenzenti Božo Repe, Spomenka Hribar in Zdenko Čepič. Pa morda kar za začetek bi vprašal avtorja to najbolj klasično vprašanje, zakaj sta se lotila tega projekta? Hvala za besedo, hvala tudi vam, spoštovani gostje, da ste prišli. Seveda se marsikdo sprašuje, kaj tukaj počnemo, govorimo o orožju, zunaj pa demonstracije, lačni reveži in država v, ne vem, na robu obupa, zadolženost velika, paraziti se zajedajo v javni sektor in tako naprej. Ampak v bistvu ima neke povezave trgovina z orožjem in pa današnji čas. Namreč glavni trgovci z orožjem še danes krojijo usodo Slovenije in usodo nas, državljanov Slovenije. Zakaj pravzaprav, da odgovorim na Janevo vprašanje, zakaj o trgovini z orožjem 20 let pozneje? Morda zato, ker se dve leti pozneje ali pa tri leta ali pa pet let pozneje o tem ni naredilo epiloga, ni se ustvaril konsens, kaj je bilo prav, kaj je bilo narobe, kje je država pogrešila, kateri od politikov je izkoristil vojno v nekdanji Jugoslaviji za bogatenje, za neupravičeno, bi rekel, vojno dobičkarstvo in tako naprej. Mi dva z Blažem sva pač novinarja in mi dva pač poskušava upravljati svoje delo kot novinarja. Mi dva ne upravljava posle namesto koga drugega, namesto tožilcev, namesto policistov, kriminalistov. Mi dva kot novinarja poskušava z argumenti vplivati na javnost. Tako vplivati, da pač spremenijo razmišljanje, da na podlagi argumentov se odločajo se na volitvah, odločajo se na referendumih in tako naprej. Zato pravzaprav te tri knjige, ki tretja je išla danes in zato tukaj pač ponujava nekatere odgovore, ne samo o samem poteku, tehnologiji, trgovine, prodaje, predprodaje, odprodaje, orožje in prikrivanje vsega tega, ampak načinov delovanja, metode, ki so tudi prikrivane, ki so spreobračanje dejstev, ki so, bi rekel, predvsem to, kar so občutila tudi na lastni koži, neke vrste uničevanje tisti, ki so prišli na sled. Če vzamem primer, ko je višji javni tožilec v Mariboru leta 94, mislim, da je bilo,
prišel na sled glavnemu trgovcu z orožjem, kaj je bilo. Dobil je ovadbo. Ko je predsednik parlamentarne komisije leta 2000 spet prišel na podobno sled, zelo blizu, kaj je bilo? Dobil je ovadbo tega istega človeka. Ko se je zgodila zadeva Patria, tožilka, ki je prišla na sled sicer drugi aferi, kaj se je zgodilo? Prišlo je do ovadbe in tako naprej. Samo tri stvari sem omenil. Mogoče Blaž, nekoliko drugačno vprašanje. Matej pravi, da gre za zgodbo, ki je stara 20 let, pa vendarle se tretja knjiga končuje z afero Patria, ki je pa pravzaprav afera, ki še danes ni končana in je na sodišču. Kakšna je povezava med temi dvemi aferami? Hvala za besedo. Dobro večer vsem skupaj, tudi v mojem imenu. Ja, afera Patria, v bistvu afera vseh afer v zadnjih 4 letih, ki je pripeljala do tega, da je danes pred okrajnim sodiščem v Ljubljani obtoženih 5 ljudi, Janez Janša, Jože Zagožen, Anton Krkovič, Ivan Črnkovič in Walter Wolf. V sodni preiskavi sta Peter Zupan in Jure Cekuta. V Avstriji je obtoženih 5 oseb, na Finskem je osumljenih 10 vodilnih menedžerjev finske Patrie. Ampak saj za slovenske udeležence, slovensko sedmerico, sva ugotovila, oziroma marsikomu je bilo tudi že prej jasno, ampak zdaj je neizpodbitno na podlagi uradnih dokumentov te države, da so med letom 91 in 93 kršili mednarodni embargo Organizacije združenih narodov o prepovedi izvoza na ozemlje nekdanje Jugoslavije, da so kršili veliko slovenskih zakonov, najprej naj omenim zakon o nadzoru državne meje, ki je jasno določal, da mora vsak transport orožja preko meje dobiti soglasje oziroma dovoljenje najmanj 3 ministrstv, oni so pa na 2 sestankih sklenili mimo parlamenta, da bo ministrstvo za obrambo izdajalo dovoljenje sebi, ministrstvo za notranje zadeve pa tudi sebi. Kršili so vse carinske predpise, kršili so vse finančne in druge zakone in po 20 letih ta država ni bila sposobna jih privesti pred sodišče in ugotoviti, ali so krivi ali nedolžni in v primeru, da bi bili krivi, jih obsoditi. To je Slovenija bila sposobna šele po mednarodni preiskavi, po tudi občutnih mednarodnih pritiskih obsopanju Slovenije v Organizacijo za mednarodno gospodarsko sodelovanje in razvoj. In kaže, kako uspešno so trgovci z orožjem, ki so služili več milijonske dobičke na krvi več kot 130 tisočih žrtev v vojnah na območju nekdanje Jugoslavije, uspeli onesposobiti pravosodni sistem Republike Slovenije in v bistvu ga skorumpirati. Rad bi to povedal. Leta 1994 je na ministrstvu za obrambo potekala interna preiskava z imenom trgovina. Ampak to ni bila običajna interna preiskava. To je bil predkazenski postopek, kajti v obrambnem sistemu so imeli kriminalisti VOMA oziroma pozneje obveščevalne varnostne službe enake pristojnosti kot kriminalisti zoper civilne osebe. Zaslišali so 42 oseb. Dobili so ogromno izjav, prič, ljudi, ki so šteli denar, ki so ga prenašali v kovčkih. In kaj se je zgodilo? Pozneje so skupaj s kriminalisti vložili 16 kazenskih ovadb zoper 21 oseb zaradi 25 kaznivih dejanj. Obsojen ni bil popolnoma nihče. Še danes so na oblasti in afera Patria kaže, da se njihove metode niso veliko spremenile, ampak sam bi rekel, da sem po vsem tem času, moram reči, da dejansko, jaz sem novinar od 93. leta in sem marsikdaj raziskoval trgovino z orožjem, ki mi Matej prvič predlagal, Blaž, deva se lotati te preiskave, sem rekel, ne, Matej, to je nemogoče, nima smisla. Nikoli ne bova prišla do tega,
ampak danes sem zelo vesel, ker ti po več letih dela nešteto neprespanih nočeh sva skupaj uspela objaviti še tretjo knjigo in tako kot govori pregovor na začetku v uvodu te knjige, latinski pregovor, čas razkrije vse. In mislim, da zdaj počasi prihaja na dan glede trgovine z orožjem, glede patrije so marsikaj razkrili tožilci in preiskovalci, glede preostalih afer pa mislim bojo še kakšni drugi novinarski kolegi odkrili še marsikaj več. Hvala lepa. Mogoče bi našeg gosta Sašo Enesa da vprašal, kako je izgledalo sodelovanje pri nastanku te knjige in za oba isto vprašanje, kakšen pomen mislite, da ima vsebina te knjige za Bosno in Hrvaško? Prvo, v profesionalnom smislu da kažem da istraživačko novinarstvo daje jednu vrstu prve skice istorije i ovo što smo mi uradili sasvim sigurno mijenja dosadašnji diskurs govora o ratovima na području bivše Jugoslavije u 90. godinama iz niza razloga. Prvo, ovo je jedan od primjera prekogranične saradnje u kojoj novinari koji imaju pristup različitim dijelovima jednog događaja ili procesa ili ratova u ovom slučaju međusobno sarađuju kako bi pružili javnosti u različitim zemljama uvid u cjelovitije razumijevanje događaja. U ovom slučaju riječ je o oružju koje je išlo za Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku preko Slovenije ili iz Slovenije. I ja sam se ovom temom bavio u svom također istraživanju u kojem sam objavio dvije knjige o muđahedinima u Bosni i Hercegovini od 1992. do 99. godine kako bi pokazao tok i novca i ljudi i oružja iz niza važnih islamskih zemalja prema Bosni i Hercegovini. Zbog toga je za mene saradnja sa kolegama iz Slovenije bila veoma važan nastavak saradnje jer ja nisam u svojim prethodnim istraživanjima, na primjer o Third World Relief Agency koja je u stvari finansirala jedan dio nabavke oružja koji je išao kroz Sloveniju, mogao da dođem do dijela dokumentacije koje sam sada mogao da pristupim. I upravo unošenje sve te dokumentacije, izjava, objašnjenje procesa omogućava jedan drugačiji govor o onome što je bilo 90. godina. U smislu da ako sada poslije prevođenja knjiga u ime države u Bosni i Hercegovini ili Hrvatskoj, mi možemo jasnije prikazati i međusobne odnose između, na primjer, Alije Izetbegovića, Milana Kunčana, Janeza Janše, Fikreta Abdića, čitavog niza aktera, možemo pokazati financijske tokove između različitih islamskih zemalja kao što su Islamska republika Iran, Sudan i čitav niz drugih zemalja, zatim humanitarnih agencija, zloupotreba humanitarnih fondova za finansiranje nabavke oružja ili zloupotrebe humanitarnih fondova za lično bogaćenje političkih elita i vlasti u pojedinim zemljama. Njihove međusobne odnose i njihove interese možemo pratiti također i poslije rata jer su većina tih odnosa uspostavljeni u samom ratu, ali su se produžili i nakon rata. Zbog toga čitav niz dokumenata koji je objavljen u ovim knjigama imaće veliki poticaj za rasprave unutar same Bosne i Hercegovine. Dosadašnji diskurs je bio otprilike da smo govorili o srpskoj agresiji na armiju BiH koja nije imala oružja jer je postojao međunarodni embargo. Jedna grupa ljudi je prikazivala svoje napore da naoruža armiju BiH na taj način da je to bilo djelo vještog umijeća jedne grupe patriota koja je uspijevala iznimnim naporima da prokrijumčari oružje do boraca armije BiH koji su bili u vrlo teškoj poziciji. Sada mi možemo govoriti u stvari o međunarodnoj saradnji čitavog niza
organizacija, ali i vlada, njihovih tajnih državnih službi, njihovih vojnih službi. Možemo govoriti o finansiranju koje dolazi iz vrlo različitih i udaljenih zemalja i možemo govoriti o isporukama oružja iz tih različitih zemalja. Sve to mijenja dosadašnji diskurs i mijenja način na koji smo mi razumijevali i ratove na području bivše Jugoslavije, ali nam, dakle, kao neka naša prva skica tek omogućava da otvorimo probleme i da počnemo raspravljati bez međusobnog varanja i laganja, upravo na osnovu dokumenata i na osnovu onoga što možemo provjeriti i dokazati. I mislim da je u tome najveća vrijednost ove trilogije i naše saradnje. Prije svega, ja mogu ponoviti ono što sam rekao na promociji prve i druge knjige. Meni je izuzetno drago što sam imao priliku surađivati sa Matejom i Blažom i sa Esedom. Kako se doživljava pojava ove knjige u Hrvatskoj? Pa kad sam ja prije više od 10 godina objavio prve tekstove u hrvatskim novinama koji su dokumentirano, dakle, dokazivali ne samo da se krši embargo, nego da se oružje preprodavalo na način da se kralo, nije bilo nikakve reakcije, ni pravosudnih organa, niti čak i ljudi koji su bili direktno optuženi dokumentima da su to činili, jer nije bilo ni vlasti ni opozicije u interesu da se o tome priča. Mnogi od tih ljudi su i danas koji nisu umrli i danas su živi i malo je od njih u zatvoru, mnogi su još uvijek moćni i kad su mi Matej i Blaž došli sa idejom da surađujem s njima na ovoj knjizi, bilo mi je vrlo drago i moram reći da nakon ove suradnje sam se ponovo vratio ideji koju sam bio odavno napustio, a to je da napišem jednu knjigu koja bi se još detaljnije bavila situacijom u Hrvatskoj, jer naravno ova knjiga je prvenstveno pisana za slovensko tržište, pa kolege nisu imali potrebe ići toliko u detalje. Ideja je i da se prevede, dakle, ova knjiga, kao što je rekao Esad, i na hrvatski i da sa kolegom Dražom Rajkovićem, koji isto tu negdje u dvorani, ne vidim ga sad, napišem novu knjigu. Međutim, samo bih za kraj rekao nešto što je zapravo u uvodnoj rečenici rekao i Matej, ali mislim da to valja ponoviti na malo drugačiji način, možda još jednom, a to je kad se u Hrvatskoj pojavila prva knjiga, ja sam feljtonizirao na hrvatskom prvu knjigu, 2 dana je to bilo zanimljivo, nakon 2 dana naravno nikom to više nije bilo važno i onda su mi i u Sloveniji, u Hrvatskoj, u Bosni govorili u razgovorima o knjizi, pa kog to sad zanima, dakle imamo 150 drugih problema, kog zanima nešto što je bilo prije 20 godina, ali problem je upravo u onom što je na neki način su rekli i svi dosadašnji govornici, a to je da upravo se ovim knjigama objašnjava zašto nam je danas tako kako nam je. Dakle, tu je ključ onoga ko su danas političke elite, ko su ljudi koji su na vlasti i koji imaju moć čak i ako nisu na vlasti i zašto živimo tako kako živimo. Branko Soban je napisal spremno besedo vsem trem delom trilogije. To zelo obsežno delo, ogromno dokumentov, ogromno strani. Kako popolna je zdaj zgodba te trgovine z orožjem v Sloveniji? Ja, trilogija je končana in mislim, da je zgodba že dokaj popolna. Manjka zelo malo. Ne? Jaz bi tukaj rekel, da si štejem v izjemno čast, da sem bil del te trilogije, ker gre za projekt, gre za knjigo, kakršnih je tudi v evropskem novinarskem, preiskovalnem novinarstvu zelo malo. Ne. Mislim, da je v Evropi zelo malo novinarjev, ki bi tako temeljito prekopali tiste najbolj skrite, najbolj temne plati lastne zgodovine, o kateri noče nihče govoriti. Zato ob tej priložnosti apeliram tudi na moje, naše slovenske novinarske kolege, naj vendarle bolj temeljito in malce manj plašno pobrskajo po tej knjigi in napišejo o njej nekaj več. Ker je materijala zagotovo še vedno veliko o tej tematiki, obljubim, da bom napisal tudi 4. uvod, če bo treba. Zdaj, uradna zgodovine praviloma ne piše spomin, ampak pozaba. In mislim, da sta avtorja s to knjigo temeljito razbila ta stereotip. Ne, če smem citirati velikega pisatelja Eduarda Galeana, ne, pravi namreč, da je pozaba glavni krivec za kulturo nekaznovalnosti.
Pozaba nagrajuje prevaro ali zločin, napeljuje k njegovemu ponavljanju in mu dela reklamo. Zločinca spodbuja in ga postavlja za zgled. Volivcem ga ponuja kot edinega rešitelja. In kadar je zločinec država, ki zlorablja in laže, ne da bi komu polagala račune, se od zgoraj prižge zelena luč, ki vsej družbi daje dovoljenje za zlorabo, ropanje in laži. Prav tista ureditev, ki spodaj straši s kaznimi, kot s ptičimi strašili, zgoraj v poplačilo za zločin kot trofejo, povzdiguje nekaznovalnost. Jaz upam, da bo ta knjiga pomagala razbijati to kulturo nekaznovalnosti v Sloveniji, ko so glavni akterji te orožarske afere v bistvu danes gospodari naše Slovenije. Gospa Spomenka Hribar je že pisala tudi knjige o nekaterih akterjih, teh, ki nastopajo tudi v tej trilogiji. Pa bi vas samo vprašal, kakšen se vam zdi pomen te trilogije in tega, da je dokončana in kakšno zgodbo vi vidite v tej knjigi? Žarska zgodba pravzaprav simbolno vozlišče vsega dogajanja po osamosvojitvi. In te tri knjige kažejo pravzaprav podobo tega. Od sodišča, ki se ne odziva, do politike tako leve kot desne. Desna seveda zakriva to zločinsko dejavnost, mislim, da je to zločinska dejavnost, kar so počeli. Levica pa nemočno in Bog ve zakaj enostavno počepa pred to agresivnostjo akterjev orožarske afere. Tako da smo danes tam, kjer smo bili recimo leta 94 oziroma bi bili tam, če ne bi bilo teh dveh pogumnih novinarjev, ki sta napisala te tri knjige, ki niso, za moje pojme, samo novinarsko podjetje, novinarsko delo, ampak resnično prispevek k zgodovini po osamosvojitvi. Ko sem rekla, da je to simbolno križišče, je to treba vzeti zelo resno. Simboli namreč niso kar tako. In če rečemo, da je neka zadeva simbolno križišče, to pomeni, da je treba to zadevo, to se pravi, to ugrabitev države, ker rožarska afera je bila prva ugrabitev države pri nas. Da je treba to simbolno vozišče detaljno raziskati in razdreti in začeti potem znova. Ker dokler se te stvari ne razčiščajo, so permanentno podlaga za prikrivanje, to, o čemer govori tretja knjiga. In za prikrivanje se uporabljajo vsa sredstva, tudi tukaj so nekatere opisane. Od groženj, torej mene najbolj pretresla grožnja otroku, da se bo otroku nekaj zgodilo od enega od teh upletenih. Torej to, da smo tako daleč prišli, človek ne ve več, kaj bi rekel. Jaz upam, da se bojo počasi oklecali, kot rečejo Gorenci, sodni organi, čeprav ta zadeva zdaj ni več sodno preumljiva, ampak vendarle je še toliko stvari, ki se dogajajo tudi danes, ker akteri se ponavljajo, nekateri akteri so isti, tako pri zadevi Patria, kot tudi pri zadevi TEŠ 6, tudi to je en velik vozu, ki se bo tudi moral razvozlati. Jaz sem zelo, moram reči, vesela, da je, če je to prava beseda, da so te tri knjige išle in tudi zelo sem počaščena, da sem lahko prispevala nekaj vrstic zraven. Hvala lepa. Božo Repe in dr. Zdenko Čepič bi lahko morda povedala nekaj besed o tem, kakšen pomen ima to za slovensko zgodovino. Kako umestiti to celo zgodbo, ne samo to knjigo, ampak to celo zgodbo v orožju, v novejšo
slovensko zgodovino. Ja, hvala za besedo. Tudi jaz sem vesel, da sem lahko sodeloval pri tem projektu kot recenzent, pa tudi pač svojimi zmožnostmi in poznavanjem te sodobne zgodovine. Tisto, kar sem napisal kot oceno k tej knjigi in je tudi objavljeno, ima v mojem iPadu, iPad, veste, kaj pomeni danes, ne, tako, ampak ga moramo pač uporabljati. Ne. Jaz simbol sicer nečesa drugega, ker nimam najrajši. Torej ima v mojem iPadu naslov Trgovci s smrtjo in mislim, da je to čisto dober naslov, čeprav se žal prevečkrat ponavlja. Kot zgodovinar, seveda pa še bolj kot državljan, bi bil zelo vesel, če bi avtorja trilogije pisala o preteklem dogajanju. Bi jo pohvalili, bi vzeli to v korpus strokovne literature in zadeva bi bila končana. Ne. Ampak pri celotni zadevi s prodajo orožja je najbolj zaskrbljujoče to, da ne gre zgolj za zgodovinsko dogajanje. Zadeva ni zaključena, ima mnogo vidikov, lahko bi jih pa sumarno spravili v stavek, da je Slovenija zaradi tega zgolj navidezna demokratična država, da je zunanji blišč uspešne tranzicijske države izginil, smo v bistvu klasična balkanska državica, ki jo obvladujejo politično-mafijski lobiji s trdnimi povezavami v policijsko-tožilskem in sodnem aparatu. Običajni del tega vsakdanjika je, kot kažejo te tri knjige, izginjanje dokazov, skrite ali prikrite zahteve po preiskavah, ki obležijo v predalih, zaradi česar v naših razmerah mnogih ključnih zadev ni mogoče več identificirati, so jih pa lahko v Avstriji, so jih lahko na Finskem in tako naprej. Drugi del te zgodbe je seveda ideološko-politični. Ne. Po eni strani se taka raziskovanja nekako označujejo kot del komunistične zarote proti ljudem, ki so osvobodili, osamosvojili, demokratizirali Slovenijo, čeprav so seveda mnogi drugi pomembnejši od njih, tudi spomenka, recimo, ki sedi tukaj. Ne. V novejši verziji je njihovo mesijanstvo vezano na reševanje krize, ki so jo sami povzročili in to tako, da so uničili socialno tkivo družbe in seveda s politično moralnimi, kvazi moralnimi razlogi, z nekim spinovstvom in tako naprej obračajo pozornost na obrobne zadeve. Čeprav, kot je bilo tukaj rečeno, z različnih zornih kotov gre v bistvu za to, da je to ključno vprašanje sodobne Slovenije. In dokler bodo ti ljudje na oblasti in dokler bodo prihajali na oblast na tak način, kot so, za Slovenijo ni rešitve. Od tem naprej se lahko šele pogovarjamo ali z nekimi, kot pravijo, uvoženimi rešitelji ali s kom drugim, ampak z njimi zagotovo ne. Hvala lepa. Nedvomno je trgovina z orožjem en ključnih momentov te 20-letne samostojne zgodovine samostojne Slovenije. Žal je seveda ne odgovorjena, odnosno nerazrešena, kot vidimo, je pravzaprav živo tkivo te družbe, ki pač ni najbolj zdravo tkivo, ampak avtorja sta pravzaprav tu naredila velik korak naprej. Vemo, da je že bilo nekaj poskusov, odnosno nekaj knjig na temo trgovine z orožjem, ki so tudi že precej, bom rekel, resnice ali bom rekel, dejstev razkrili. Zdaj, kaj je resnica, seveda je veliko vprašanje vedno, ampak recimo dejstva, pa, ki jih tudi tu v knjigi nizata en za drugim in to so dejstva, ki so grejena na dokumentih, na dokumentaciji, kar je pač tudi značilnost recimo znanstvenega zgodovinopisja, razkrivajo, da gre pravzaprav za stvar, ki je segla v globino te naše družbe, ne samo države, morda bi bil celo lahko naslov v imenu družbe, ne samo v
imenu države, kajti s tem trgovino z orožjem je pravzaprav, bi rekel, bila prizadeta slovenska družba. Posamezniki niso to delali iz nekega posebnega patriotizma, ampak predvsem iz želje po zaslužkarstvu. To se reče vojno dobičkarstvo. Ali se temu lahko tako reče ali ne, ampak to je tako. Pred slabim letom, ko smo prvič pravzaprav predstavili prvo knjigo, se je začela tiskovna konferenca z ugotovitvijo, da sta pravzaprav avtorja pravzaprav nekako junaka, ker sta se upala to temo odpreti. Pravzaprav smo bili takrat malce vsi prizadeti ali bi rekel malce v zadregi, zakaj bi bila junaka, če vendar hočeta na osnovi dokumentacije, uradne dokumentacije, razkriti neko dejstva, neko resnico. Zdaj se je pokazalo, da seveda res ne bosta samo avtor junak, ampak mogli bomo junaki tudi tisti, ki knjige upamo to knjigo brati. Namreč ta knjiga je šla, oba prejšnja dela sta šla mimo javnosti, bolj ali manj, brez neke, recimo temu analize, brez nekih poglobljenih razmišljanj. Očitno je to taktika, da se enostavno to kruto dejstvo, kruto fakti bruti, ki so znotraj napisani, enostavno z molkom, z ignoranco enostavno izničijo. In to je tudi pravzaprav, bi rekel, rahlo strašljiva stvar v tej družbi. Na vse se zna najti, bom rekel, pri oblastnikih odgovor, pri vsem se zna najti argument, pri vsem se zna najti določen cinizem. Ta knjiga, prvi dve knjigi in tudi ta verjetno se je obeta ista usoda, da bo šla mimo javnosti, da enostavno ne bo imela odziva zaradi tega, da ne bi se o tem preveč razpravljalo. Žal, kot sem rekel, to je, trgovina z orožjem je pač del slovenske zgodovine, verjetno eden ključnih momentov, ki tudi vse druge, mnoge, ali pa ne vse, ampak mnoge politične procese, ki so se dogodili v teh 20 letih, odkrivajo in zastirajo na drug način. Tako da je pravzaprav ta naslov prikrivanje pravzaprav zelo primern kot naslov te tretje knjige, trilogije v imenu države. Prikrivanje v imenu države. Hvala lepa. Mogoče za spomenko navezava, ali to prikrivanje, ta odnos slovenske družbe do te zgodbe orožarske, kaj posebnega govori o slovenskem karakterju, ali je to mogoče nekaj običajnega? Nima nobene zveze s slovenskim karakterjem, to ima zvezo s karakterjem tistih, ki to delajo. Ne? Kaj, med Slovenci so ljudje, ki, tukaj imamo dva, ki to sta to razkrila. Smo Slovenci kar v redu in normalni ljudje, ampak tisti, ki zakrivajo, pač delajo to v svojem imenu. Bi opozorila, da ne gre samo zaradi, in še enkrat bi opozorila, ne gre samo zaradi koristi. Tudi trgovina ni bila samo zaradi koristi. Gre za oblast. In če hočeš imeti oblast, moraš imeti denar, ne? In ko imaš denar, potem imaš lahko oblast. V bistvu gre iz oblasti za oblast. Tem je problem in tem je ta trgovina z orožjem pravzaprav simbolno vozlišče, kot sem prej rekla. Ne? Zato gre. Tista koristi, to je kolateralna dobrobit. Ne? Glavno je oblast. To je to. In tudi prikrivanje je v cilj tega prikrivanja je biti čist. Ker seveda samo, če si čist, lahko kažeš in žugaš s prstom svojim državljanom. Ne? Ohrani čisto obraz, to je temelj, zaradi katerega gre za oblast. Recimo volitve, ne? Če ne moreš ti volitev dobiti, če vsi vejo, da si lump, da si kriminalc. Ne? To je treba zakrivati. A ne zakrivati. Vejo tega pravzaprav vsi? Ja, očitno ne, ker nekateri... 10%. Torej, ja, to je pa posebna zgodba, zakaj ne vejo ali pa
hočejo vedeti. To je pa potem zadeva, ki zadeva pa res našo preteklost, neraščiščeno tudi v drugih variantah, tudi v primeru medvojnih in predvojnih zadev, namreč, da tolikšen in tolikšen procent volivcev ravna v zvezi z desnico in s temi posebnimi akterji, v tem smislu, naš lahko, vaš pa ne sme. Ne? Naš lahko je recimo prekupčeval z orožjem, ja, saj so drugi tudi. Ne? Naš je, se reče, da so prikrivali dokumente recimo, ja, saj so oni tudi. Ne? Skratka, dokler bo javnost dopuščala, da lahko eni ja, drugi pa ne, tu se pravi, dokler bomo razdeljeni, bistveno razdeljeni na levico in na desnico in to sovražno razdeljeni, ker levica in desnica sta tudi drugot. Ampak pri nas gre do fundamenta, tem je tudi ta fundamentalizem. Pač ne bo šlo drugače. Zato je tako pomembno, da so te tri knjige izšle, ker v bistvu zdaj se ne da več izogibati. Če bi le malo več korajže bilo med novinarji, kakor hitro bi nekdo se postavil spet na piedestal, kako je čist in lep, cap, pa mu daš pod nos, kar imamo tukaj zbrano. Ne? To bo treba pač se navaditi, da je treba kaj napisati, ne? Kaj se postaviti, kaj se to pravi, da bo tam samo doma nekaj nergov. Smo družbena bitja, je treba vzeti odgovornost nase za to, kar se dogaja. Ne, ne glede na karkoli. Bolj, če se izpostaviš, bolj si tudi na nek način zavarovan. To je dejstvo, zato ker ko stopiš v javnost in poveš resnico, je to na nek način tudi zavarovanje, po mojem. No, meni še. Ja, še ima mikrofon profesor Repet, ja, dve stvari bi rekel k temu. Problem te zgodbe je pravzaprav dvojna zloraba. Ne? Ena je ta, o kateri smo govorili, druga je pa ta, da je slovenski državni vrh v nekem trenutku imel dobre, plemenite namene, da bi pomagal ljudem v stiski, na Hrvaškem in v Bosni in Hercegovini. In zloraba tega plemenitega cilja, ne, to se mi zdi pravzaprav enako hudo ali pa morda še hujše. Ne. Ker s tem orožjem bi lahko, če bi bilo dano tako, kot je bilo prvotno mišljeno, bi lahko rešili mnogo, mnoga življenja. Pa jih nismo, ne, zato ker je šlo za zaslužke in tako naprej. In druga zadeva, ki je povezana z aktualnostjo. Ne. Mislim, da si je težko predstavljati, v kateri koli, kolikor toliko demokratični državi, da sploh lahko obstanejo, ne govorim o kazenskih procesih in vseh drugih zadevah, ampak da v politiki lahko ostanejo taki ljudje, v neki javnosti, da lahko ostanejo, da imajo, kako bi rekel, pravico do javne besede, kaj šele do političnih funkcij, da izrekajo obsodbe in obsodbe od drugih, da ljudi pošiljajo na luno in tako naprej. Ne? Čeprav so sami prišli z nje skupaj s tistimi kameradi iz znanega filma, ne, ki ga je Laibach pravkar posnel. Torej, to je problem, da ti ljudje postavljajo etične, moralne standarde in da nas rešujejo. In če se to ne bo obrnilo, seveda ima Slovenija slabo prihodnost. Mogoče še vprašanje za dr. Čepiča. Vsebina te knjige, kaj govori o slovenski vlogi v tem zgodovinskem času na območju Balkana? In kakšne posledice ima to lahko ta knjiga za raziskovanje tega obdobja? Ja, kot je rekel kolega Repe, pravzaprav je tu res ta, rečemo, moralna dilema. Slovenija je hotela prav temu Balkanu ali torej nekdanjim bratskim republikam, ki so se zapletle v res krvavo vojno, ki je mi pač na srečo nismo doživeli tako, kot so jo doživeli v in na Hrvaškem in še kasneje v Bosni, hotela pomagati. Vendar so tu se začeli interesi znotraj Slovenije. Res je, niso samo finančni ali materialni interesi bili, ampak so bili predvsem interesi glede oblasti. Kaže ta stvar, ki je tu not tudi opisana, tako imenovana Mariborska orožarska afera,
torej Mariborsko letališče in kasneje, nekaj mesecev kasneje Depala vas. Seveda tu se v tej knjigi pokazala še ena stvar, ki je na katero nismo pravzaprav bili nikoli niti pozorni, niti javnost, politiki, niti zgodovinopisi ali zgodovinari, na vlogo takratnega predsednika vlade doktorja Drnovška. Vsa stvar se tu v tej knjigi kaže malce, bi rekel, v drugi luči, tudi kar se tiče delovanja in osebe doktora Drnovška. Kaj je pravzaprav in zakaj je pravzaprav doktor Drnovšek imel željo, da se ta orožarska zadeva pravzaprav nekako, bi rekel, pomete pod preprogo in ne pride pravzaprav do neke razčistitve. Dobro, vprašanje je že prvo, zakaj leta 1994 tako dolgo branil Janeza Janšo po tisti zadevi Depala vas in pravzaprav je ustrajal, da bi ga skoraj ohranil na ministerskem položaju po tistem, ko je že pravzaprav bila, skoraj bi rekel, državni udar izveden. Vendar je tudi kasneje dr. Drnovšek pravzaprav to stvar nekako ves čas pod preprogo porival in pravzaprav dr. Rudolfu Mogetu onemogočil pravzaprav, da bi to stvar že mnogo prej končal, kot je pravzaprav skoraj 10 let po tem, ko je bila že, bi rekel, v veliki meri razkrita v okviru skupščinske preiskovalne komisije, da bi prišla na plano. Zakaj je temu tako, pravzaprav bomo verjetno še en čas iskali odgovor, ampak vendar to, da s to knjigo je tudi ta zadeva, ta lik doktora Drnovška nekako dobil neko drugo dimenzijo. Žal, tisti, ki ga pač zelo globoko spoštujejo, ampak zgodovina je neizprostna, zgodovinopis je pa tudi neizprostno, ko začne, bom rekel, ali pa bom rekel ne zgodovinopis, ali pa preiskovalno novinarstvo preiskovati. Tako pač je. Verjetno avtorja nista iskala krivcev naprej, ampak sta iskala dejstva, nizala dogodke, odnosno nizala dejstva skozi dokumentacijo in seveda vsi tisti, ki se v tej dokumentaciji in v teh dogodkih, v dogajanju pojavljajo, so seveda, bom rekel, prišli, splavali na plano. In zato je pač tako, bom rekel, zelo malo patetično, krivi so sami, zakaj so se s tem ukvarjali? Gospod Soban, kot pisec spremnih besed z vseh treh knjig, kjere pasuse, kjere dejstva, kjere dokumente bi izpostavili kot najbolj pomembne, najbolj zanimive, mogoče najbolj tiste, ki bi mogoče lahko najbolj zanimale tudi nekoga, ki o tej zgodbi ne ve tako veliko, kot smo najbrž vsi tukaj, ki ste zbrani. Ja, zdaj vseh dokumentov iz vseh treh knjig seveda ne znam na pamet, ne? Ampak v prvi knjigi je nekaj izjemnih poglavij, kako se je orožje, ne, ki so ga zasegli v skladiščih nekdanje armade, potem preprodajali po nemogočih, nelegalnih, protimoralnih, oderuških cenah naprej na, zlasti na Hrvaško in v Bosno-Hercegovino. Celo bili so primeri, in to je opisano v prvi knjigi, kako se ni spoštovalo pogodb in tudi plačil. Ne? Bilo je orožje že plačano, pa Slovenija ga potem ni dostavila. Zdaj, v tej zadnji knjigi, ki je pred nami, sta izjemni poglavji seveda o odkritju orožja v Mariboru, Brniška afera in seveda na koncu Patria. Ne? Tako da to bi priporočal kolegom, da malce bolj temeljito in manj plašno kot doslej pobrskajo po tej knjigi, nekaj več napišejo. Ob vsem tem, kar je bilo rečeno že tukaj, bi pa dejal, ne, da danes v bistvu živimo v enem paradoksnem svetu. Ne? Nikoli se v svetu ni toliko govorilo o boju proti korupciji, hkrati pa korupcije še nikoli v bistvu tolk ni bilo. Ne? Tudi nikoli ni bil boj proti pranju denarja tako srdit, kot je danes, v bistvu se, in nikoli se ni pralo toliko denarja, kot se ga danes. Ne?
trgovina z orožjem, trgovina z mamili, se zdi, kot da obstaja v nekem paralelnem svetu, ne? Ampak tudi v tej slovenski zgodbi, ne, se je izkazalo, da ta nevidni sovražnik velikokrat sedi kar v vladah samih. Ne? In to ni samo primer Slovenije, to se dogaja tudi drugod v tem našem globaliziranem svetu, ne? Ki ustvarja en paralelni globalizirani svet kriminala in prepovedane trgovine. In ker oblast vselej ljubi netransparentnost, ne, se velikokrat zgodi, da take afere nikoli ne pridejo v javnost. Ne. Tudi zato je ta trilogija, ki sta jo napisala Matej in Blaž, v bistvu velik novinarski preiskovalni podvig. Za avtorja, vidva sta bilo nekaj govora o tem, rekel, zamolčevanju ali pa nepretirani pozornosti, ki je bila deležna ta trilogija. Kakor vem, so vama danes nek intervju odpovedali, je možno o tem kaj povedati. Druga stvar je pa, kako ocenjujete ta odnos medijev do treh knjig, ki ste jih napisali? Ja, v bistvu res, danes se je zgodil nekaj pričakovanega. Namreč včeraj sva z Blažem naredila en velik intervju za Primorske novice. Kolega urednik je prišel v Ljubljano, danes sva ga avtorizirala in potem je prišla informacija, da pač se ne objavi. Mi smo skupaj ugotavljali, zakaj ne. Prišel je z vrha neka informacija je prišla, da neki čudni izgovori, da je že bilo lansko leto objavljeno, ne, tako da ne vem, nismo našli pravega, bi rekel, rezona za to, ampak ni bilo, ne, in jasno, pač ignoranca je eno orožje, ne, ki je, bi rekel, ki se splača, ne, sej prepovedati na morju, boh nadej, Jani, ti si bil v mladini, veš, kakšno uslugo so vam delali, ko so prepovedali bivše oblasti, ne, in je potem naklada zrasla. Ampak tako, nekaj bi reče povedal, glede te knjige, glede samega pisanja oziroma sloga, načina, tukaj so določene stvari dramatizirane. In seveda na podlagi dokumentov, pričevanj, sva pač zlagala pomembne stvari skupaj in sva poskušala verno slediti temu, kar se je dogajalo. Določene stvari so pač, tako bom rekel, a ne, sva se dovolila toliko ne pesniške svobode, ampak novinarske svobode. A ne, in zato se lahko kdo od akterjev najde in reče, a veste, tole v, ne vem, tej strani pa ni bilo ravno tako, ni bil avto bele barve, je bil rdeče barve, ni bilo to orožje, niso bile avtomatske puške tam z tega skladišča, v tem kontingentu, v tem tovornaku, karkoli, ampak so bile polavtomatske, ni šlo orožje iz spodnjih garaž v Kočevski reki, ampak ne vem, zgornji garaž in tako naprej. To v bistvu mogoče je tudi malo namerno, ne, tako narejeno, da izvabiva ljudi, ki so, a ne, ki so, bi rekel, upleteni, da se pokažejo, no, povejte, ne, zdaj, kaj je res, kaj ni res, a ne, ker doslej, a ne, je bil ta molk in en samca človek se je pri prvi knjigi oglasil in potem v drugi knjigi je bilo precej več od njega in je utihnul, a ne. Zdaj pa pričakujemo, da se bo še kdo oglasil in povedal na kakšne zlonamerna potikanje ali karkoli in seveda midva pripravljena z veseljem odgovarjati, pač razložiti stvari, kako je prišlo do tega, ampak se pravim, ključne stvari, ne, dokumenti in samo to, bi rekel, ključna poglavja, kot je že Branko omenil, Maribor, Brnik, a ne, so pač tako, da je poanta, ne, podane. Recimo pri Brniku seveda na začetku lahko reče kopanje groba, ne, bo kdo rekel, veš se, jaz nisem bil tih sem grob kopal in drug nekaj kopal, tako da to ostane pač še odprto. Ne. Pri Mariboru je bistveno to, da je
bilo orožje odkrito za to, da se obračuna z političnim nasprotnikom v Sloveniji. In če pogledamo leto 1993, Esad je tukaj lahko potrdi, v Bosni je bilo zelo hudo, armija BiH je bila slabo oborožena, Sarajevo je bilo obkoljeno, granatirano, vojna se je nekako ustalila v te veliko tirnice, ker mediji niso pač več toliko pozornosti posvečali, a ne sami vojni, ker tisto štetje granat to nikogar več ne zanima. A orožje je čakalo na mariborskem letališču, da bo distribuirano naprej muslimanom in zataknilo se je, čakalo je tam dolge mesece in potem, ko je bilo odkrito, je bilo konc. Predstavniki BiH so prosili, dejte nam orožje, podatek je, mislim, da v knjigi, da je na enega oziroma na eno puško sta prišla štir do pet vojakov. Ne? Tako da je bilo res zelo hudo, zelo so potrebovali orožje. In suma sumaruma, ne, epilog tega je, da bi bila Karadžić in Mladić lahko hvaležna tistemu, ki je odkril orožje v Mariboru. Še bi par besed glede na medijsko svobodo in oziroma predvsem na odziv na prvo in drugo knjigo. Za tretjo še ne vemo, kakšen bo, ampak imamo občutek, da tokrat bo boljše. A prva in druga knjiga sta bili v slovenskem medijskem prostoru, zlasti strani največjih medijev, v bistvu sprejeti z ignoranco. Poročali so, ampak ravno toliko, da so lahko rekli, vsi smo poročali. Nisem opazil nobene recenzije, v nobenem mediju, da bi, še posebej pa nisem opazil, kar sem pogrešal, v bistvu nadaljevanja preiskav. Kajti nekaj odkritij je res bilo tudi za naju presenetljivih, ne? Recimo to, da so že leta 90 skrivaj prodajali orožje Hrvaški, takrat, ko je Slovenija potrebovala vsako puško, ko je prišlo do razdružitve teritorijalne obrambe. Ampak tako bi rekel, ne, novinarski kolegi, seveda jih nikakor ne obtožujem, jih poskušam razumeti in nekako imam vtis, da jih prepogosto premaga strah. Pisati o trgovini z orožjem, ali pa pisati o tej trilogiji, ali pa samo poročati iz tiskovne konference in potem se novinar, ki je napisal samo navadno poročilo, najde v klipingu, da je pisal o tem. Ne? In ta kliping preberejo potem v neki stranki in da se pri tem zaveda, da to lahko vpliva na njegovo nadaljno profesionalno kariero, da bo mogoče postavljen na stranski tir, ker je pač pisal o neki temi. To kaže nekako, kako se je v bistvu zažrl strah in tudi nadzor v slovensko družbo. Ampak v bistvu odgovor ne sme biti strah. Ne? Človek, ki se boji, ki ga je strah, ki se venomer umika, ko prije do konca, ne vem, kaj bo počepno ali kaj, ampak v bistvu novinari, sploh slovensko novinarstvo, se mi zdi, da je svobodo vedno je malo kot samoumevno. Ampak to ni res. Ne? Za novinarsko svobodo in tudi za vsakršno svobodo se v bistvu treba boriti vsak dan in pri tem tudi tvegati. In rad bi samo spomnil, da je jeseni 2007 571 novinarskih kolegov podpisalo peticijo proti cenzuri in političnim pritiskom. Ravno mi dva z Matejem so bila pobudnika, ampak vsi podpisniki smo bili enaki. Ampak, torej, 571 novinarjev, četrtina vseh profesionalcev je podpisala peticijo in obtožila predsednika vlade, da pritiska na medije. In danes, ko se je intervju za Primorske novice, ki je bil zautoriziran, pripravljen, narejeno vse, pa v bistvu so povedala vse, kar drži, kar je utemeljeno na več kot 6000 uradnih dokumentih in preiskovala 3 leta, ni bil objavljen. Jaz temu ne moram reči čisto nič drugače, kot samo to je cenzura in današnje stanje ni popolno, čisto nič boljše, kot je bilo leta 2007. Glede na to, da se vas je zbralo zelo veliko zainteresirane javnosti, novinarjev, pa tudi nekateri akterji, ki nastopajo v tej trilogiji, predpostavljam, da ima publika kar nekaj vprašanj, pa bi vam predal besedo, če koga zanima kaj,
najbrž bo treba počakati, da se bo prvi opogumil. Mikrofon prihaja. Dobro večer. Pravite, da je zastarano trgovina z orožjem, ker je poteklo 20 let. Ni pa zastarano tisto, kar se je v zvezi s to trgovino dogajalo. To so bili umori. Ne bom več o tem govoril, ampak dam inicijativo, da se tudi to razišče. Vsaj eden je bil v inozemstvu in vsaj eden je bil v Sloveniji. Toliko, da ne bosta brez posla novinarja, če zgubita službo. Brez posla bosta brez dela. Da so pa, da sta pa Brejc in Janša rehabilitirana vsega tega, kar sta tlenot napisana že leta 2000, imam pa dokaz. Z Brejcem sem prišel na vzkriž, ker sem ga dožil, da je bil šef varnostne mačkove brigade in sem ga in tako naprej. Brejc me je tožil in seveda zmagal, ker v tožbi je prinesel, kot dokaz je prinesel sodno, pravnomočno sodbo iz, mislim, da iz leta 2000, v kateri je Brejc in Janša sta tožila Jelinčiča, ker je Jelinčič govoril, da sta trgovala z orožjem. In Jelinčič je zgubil, plačal neke kazni. Zdaj ne vem, ali je bilo to pri Jelinčiču čisto iskreno, lahko je bilo pa, verjetno, možno pa je bilo to, da je bila to velika igra. In sta popolnoma osvobojena. Tako Brejc kot Janša. Vsak dvom je bil potem neupravičen. Kako se je Janša pripravljal zdaj za novo oblast, pa tudi lahko vidimo. Jaz bom kar povedal. Janša je postal pravoverni rimokatolik. Poznam Janšo dobro. Dve, tri leta sem z njim delal in videl marsikaj in ko sem razumel, sem se umaknil. On pozna samo oblast. Ne Boga, ne človeka. On je stroj. Dobro. Ampak, kakšno vprašanje mogoče še? Ja, samo to. Kako je prišel lahko na oblast? Dve stvari sta bila. Pridobiti ljudi iz katoliškega, volivce dobiti. To. In tudi zdaj se dr. Rode nahaja v Sloveniji, zdaj, ko je tle kritično. Gospodu Repetu bi pa predlagal, vi ste profesor na univerzi, mar ni ta trilogija vredna tudi neke akademske časti? Če ne rednega doktorata, vsaj častnega doktorata za oba, ki sta toliko korajže pokazala vsem nam. Hvala. Ja, o častnih doktoratih odloča rektor in pač neki drugi organi, gotovo je pa pač to verodostojna zgodovinska študija, ne? Čeprav je seveda narejena na novinarski način, zato sem tudi jaz tukaj in zato jo od začetka podpiram. Ne? Pravzaprav je pa bistvo vsega je to, nek naš kolega iz bivše države, pa mislim, da je bilo to tudi v eni od teh znanih nadaljevank, je na vprašanje, kaj je to zgodovinopis je odgovoril, pa to ti je slaganje govna po datumija. In mislim, da je pravzaprav to, kar vidimo tukaj, ne, in zato bi rekel v zvezi s tem, kar je že kolega Čepič povedal. Ne, sej ni treba imeti nekih velikih zaključkov, ni treba imeti nekih načrtov, kaj bo na koncu iz tega išlo.
ko zadeve zložiš kot kocke, se pokažejo tako, kot se pokažejo. In mislim, da je vrednost te knjige ravno v tem, da so se kocke zložile in so pokazale svojo podobo. Mogoče še kakšno vprašanje? Hvala lepa. Moje ime je Ingo Paš. V tem svojem življenju sem marsikaj doživel. Prvo, kar je seveda ob taki predstavitvi potrebno pravzaprav se vprašati, je, kje je pravzaprav pravna država. To je bilo govora o tem, da je država ugrabljena. No, jaz bi rekel, mogoče mečkem drugače, torej, da imamo problem s pravno državo. Sam sem bil odvetnik. In potem, ko je bilo obdobje prve vlade končano, sem bil pred resno dilemo. Ali se vrnem v advokaturo ali ne. To ni bila majhna dilema. In sem opustil misel, da se vrnem v advokaturo. Čeprav so moji predniki, pa tudi sorodniki in tako naprej, pomembni advokati. Za mene je to res en velik problem, še posebej, ker je treba imeti tudi neko dimenzijo do slovenstva in Slovenije. Osebno se ne nahajam samo v Sloveniji, tudi v Nemčiji, v Avstriji, Franciji in tako naprej. A se mi pravzaprav sploh vprašamo, kdo smo? Dobro leto sem sedaj v pokoju. Aktivnega prebivalstva je nekaj čez milijon, ostalo so otroci in upokojenci. To smo mi. A vemo, kaj to je milijon? Pa to je četrt Berlina. A se mi zavedamo dimenzij, v katerih smo? Kam to vodi? Jaz sem neopredeljen. Bil sem liberalec in sem liberalec. Ne politično, osebno. Pozdravljam in podpiram tako raziskovanje. Seveda pa imamo še veliko stvari. Tudi kje drugje. Tudi Barbarin rov, ki se zapre. Pa še marsikaj. Mi se moramo nekoliko začeti soočati samimi s sabo. In tu sem res nekoliko zaskrbljen. In moje vprašanje pravzaprav je, kakšen je pravzaprav ta izhod? Slovenstva, slovenske države. S takimi stvarmi seveda imamo zelo slabo popotnico, pa ne samo s temi, naš nahrbtnik je zelo napolnen. Zelo napolnen. Tudi medsebojno sovraštvo, da se ne trpi ena stran, druge ne trpi in tako naprej. Da je zelo zagnana v teh medsebojnem konfrontacijah in tako dalje. Kam to pelje? Nikar ne mislite, da hočem reči, da se ne stvari ne razčistijo. Absolutno se mora in jaz sem za to, za te zadeve še posebej zainteresiran, ker spada v obdobje mojega življenja. In jaz osebno nisem imel nič pri tem. Ne samo to. Torej, in tu je vprašanje, kje je pravzaprav tu izhod. Kaj ti... Za komu je namenjeno to vprašanje? Imate kakšnega posebnega avtorja mogoče? Ja, torej. Bi se kar jaz oglasil za ta odgovor. Hvala za vprašanje, gospod Paš. Kje je izhod? Jaz kot avtor, soavtor te trilogije domnevam,
da je ena od največjih težav ta, da se ta nahrbnik, to breme, bremena, vedno bolj polni in da se različna ali kazniva dejanja, ali nečastna, ali nemoralna, kakršnakoli že, ki so v nasprotju za nekimi občečloveškimi vrednotami, ne razrešujejo sproti. Ker so odpovedali nadzorni mehanizmi, ker se v Sloveniji rajši vse prikrije pod preprogo, ali za 20 let ali se da prej. V bistvu je zelo malo manjkalo, da ne bi v bistvu tudi ti dokumenti šli v arhiv, kjer bi obtičali 30 let. In prepričan sem, da bo šele takrat, ko bo Slovenija sproti, ko bojo preiskovalni organi, ko bojo zagledali, v bistvu, ali pa ko bo davkarija upazila, da ima nekdo Mercedes za 100 000 evrov, da ga bojo vprašali, odkje pa denar za ta Mercedes, a so davki plačani, recimo. Ko se bojo sproti vsa ta bogatstva preverila in ko bomo končno enkrat postali neka normalna država, kjer bo biti državljan pomembnejši kot biti Slovenec. Jaz želim biti Slovenec v državi, kjer bom kot državljan imel vse pravice in seveda tudi vse dolžnosti. In v bistvu moram reči, da sem po 20 letih utrujen od teh velikih ideoloških stvari, kjer pa se žrtvuje neko običajno življenje, ki nam, pač kot vidimo zdaj v Grčiji, ki je članica Evropske unije, ali pa konc koncev tudi pri nas izginja pred našimi očmi. Hvala. Mogoče še kakšno novinarsko vprašanje, ali novinarjev danes ni tukaj? Jaz imam. Aha, izvolite, pardon. Izvolite. Hvala za besedo. Jaz sem Jože Zagožen, ki sem bil v času od oktobra leta 91 do 94 direktor uprave za logistiko Ministrstva za obrambo Republike Slovenije. To je tiste uprave, ki je imelo na skrbi materialno oskrbo, izgradnjo objektov, nabavo, številčne sisteme, zdravstveno oskrbo, namensko proizvodnjo in še kaj tega. Skratka, tisti materialni del, ki ni bil uniformirane narave. Jaz sem tudi tisti Jože Zagožen, ki je eden od obtoženih v aferi Patria. In tisti, ki imam v teh stvarih, o katerih se pogovarjate, kar precej zgodovinskega spomina, bil sem poleg v mnogih stvarih. Zato mi dovolite, da povem tudi svoj pogled, še zlasti zato, ker nastopam v tej knjigi kot eden glavnih igralcev, ponarekovajem, in zato tudi, ker je v tej ta zadnji knjigi kar nekaj stvari, ki ne držijo. Moja ocena je, da je bilo v to knjigo vloženih zelo veliko truda, sistematičnega dela in tu bi dal priznanje avtorjem. Vendar so nekatera dejstva, podatki, datumi nadgrajeni z precejšno mero fantazije in tudi žal laži. Laži, saj, kar se tiče tistega dela, kjer sem bil jaz prisoten. Če povem, prej je bil tu stavek, mariborsko orožje je bilo odkrito zato, da se obračuna s političnimi nasprotniki. Lasje so mi šli po konci, ko sem bral stvari, pri katerih sem bil sam poleg. Piše v knjigi, da je bil nek mož v belem, svetlem plašču in je prišel v pisarno, streljal v rožo z škropionom, potem pa rekel meni in gospodu Drožbaherju Ivanu, veste, kaj vama je storit, in smo poklicala Drožbaher, da je poklical gospoda, ki je bil v Visu,
v varnostno-informativni službi odgovoren za mariborsko okrožje, Silvo Komar, da ga je poklical in vprašal, če je roba še tu in če se ta roba lahko proda. Torej, naj bi mi dva z Ivanom Drožbaherjem pod grožnjo streljenja v moji pisarni za škorpionom v Tegelc, kjer je letela prst in kjer so leteli okrog deli tega lonca, prestrašena, da sem jaz secljal, meni je na vratu žila bila in podobno in potem smo pod to prisilo izposlovala ta stik z Komarjem. Tako nekako je razumeti. Kakšna pa je bila resnica? Dejansko je ne 30. julija 2003, kakšno je to prej, je bila neka zabava ali je bil neki rojstni dan ali nekaj podobnega, je neka oseba, dolgoletni uslužbenec na ministrstvu za obrambo, domnevam, da vi veste, kdo je ta oseba z belim plaščem in vem tudi, da imate razloge, zakaj imena in priimka ne pišete. Ta oseba je v nekem vzdušju za šalo ustrelila z pištolo 6-7 cm veliko, taka mikro, mini pištola je bila dejansko v rožo in tam je bilo rečeno, no, da vidite, kako to dela. Ne. Na tem, ob tem dogodku ni bilo poleg Ivana Drožbaherja, definitivno in jasno. Bilo pa je več oseb, ki se še tega dogodka danes jasno spominjajo. To je bil en dogodek. Neodvisno od tega pa je bil dogodek čez leto pa pol ali več, ko sem jaz bil v pisarni in je prišel k meni Ivan Drožbaher, direktor podjetja Orbis in moram povedati tudi moj nekdanji sodelavec v Gorenju. On je prišel iz Mute in je bil nekaj časa moj šef, potem pa sem jaz bil njegov. In je rekel, Jože, zakaj pa vas, nas Orbis, kot edina firma, ki je registrirana za nakup in prodajo orožja v Sloveniji, ne vključite v ta posel teh 700 tisoč, ne vem koliko ton, neka strašna številka, orožja, ki je uvoženo in se nahaja na teritoriju Slovenije. Sem rekel, Ivo, ti se šališ. Tega orožja ni, jaz zato ne vem. Tu nekaj ne štima. In rekel, bom preveril. In je poklical ob prisotnosti Ljudika Zvonarja, ki je pred mano vodil upravo za logistiko in ki je pred mano izpeljal tudi stvari, ki se tičejo oskrbe Slovenije z oborožitvijo, oziroma z, kar je doprineslo k realnemu zavarovanju osamosvojitvenih procesov, je poklical v najini prisotnosti neko osebo, domnevno gospoda Silva Komarja, in ga vprašal, če je še roba v Sloveniji. Silvo Komar je odgovoril, da je roba še tu in da imajo spiske in cene robe in da bi to lahko prodali podjetju Orbis. In potem je rekel gospod Ivan Drožbaher, vidiš, stvar je točna. Jaz sem rekel, ne verjamem, o tem nič ne vem, bom preveril, ker to so stvari, ki mejijo na fantazijo. In jaz sem opoldan pri malci stopil do ministra takratnega Janeza Janše in sem rekel, lej, to sem slišal, jaz o tem nimam pojma. In on je rekel, pusti pri miru, to so čveke, to preprosto biti ne more, ker to so neumnosti, kar govoriš. Sem rekel, ne, ta in ta oseba mi je to in to rekel, jaz ga pa poznam, on je bil član poslovodnega odbora Gorenje, ni kdorkoli in vem, da on ne laže.
No in potem, ja, potem lahko tudi končamo, gospod, lahko končamo, ampak zdaj imate šanso, da čujete stvari tako, kot so bile. Da ne bo samo ena strana resnice. No in je potem, potem je pač prišlo do tega, da je on tam povedal, da je pač to na Mariboru, na letališču in tak naprej. Skratka, tako je prišlo do, do tega odkritja orožja v Mariboru. Ne pa tako, da je nekdo z streljanjem prisilil nas, ko smo imeli potne srage na čelu, v to dejanje. To so evidentne laži in izmišljotine, kar se tiče tega. Drugo, mene v knjigi primerja za trgovci z orožjem. Najostreje protestiram proti temu. V času od oktobra 91 do 94, ko sem jaz bil direktor uprave za logistiko, ni bil niti en naboj, niti eno puška streljivo nabavljeno, prodano, preprodano preko uprave za logistiko, ker sem jaz bil odgovoren. V knjigi sicer berem, da sem podpisal neko vlogo gospodu Gaspariju na vlado o zamenjavi nekega orožja s Hrvaško, tega se jaz ne spominjam, dopuščam pa, da sem to dobil v podpis. Skratka, mene za trgovino z orožjem v tistem času ni treba prav nič mešati, ker pri tem nimam popolnoma ničesar. In tu je pika. Drugo, patrija. Patrija. Patrija se kar na dolgo, na široko, tam noter obravnava. Jaz imam tule en zapis, ki sem ga danes poslal vsem medijem in ga lahko tudi vam razdelim. Ta stvar je pred sodiščem. Poteka. 50 razprav je bilo. Niti enega dokaza o čemerkoli še ni bilo na mizi. Novinari, ki to spremljate, ste to lahko videli. Dejstvo je, da je po nastopu Janševe vlade 2004 so ti posredniki, jim je bilo rečeno, da so zdaj oni iz zgodbe, ker prej je o tem odločil predsednik vlade, takrat je bil, mislim, da Drnovšek, kasneje pa je to bila ustanovljena komisija in javni razpis za nabavo, vendar so oni rekli, ni problema, poznamo tudi ta nove. In so se začeli hvaliti, kako nas poznajo in so se začeli sklicovati na naša imena. Vendar v teh mailih gre samo za elektronske pošte med Avstrijo in Finsko, to je vse, kar je. Ničesar drugega kjer ni, kjer je gospod Riedl pač utemeljoval stvari gor, ki so mnoge od njih tudi evidentno dokazljive. Da sem jaz bil, piše tam, da sem jaz šel 5. februarja 2007 na Dunaj. Popolna laž. Vsak dan, vsaka ura februarja 2005 je preverjena. Moji urniki so jasni, kje sem bil in to tudi ima sodišče in to bomo tam tudi razčistili. In tudi gospod Riedl je potem priznal, da mene pač tam ni bilo, čeprav se je namesecoval. Drugi termini, ja, Zagožen prihaja v Maribor, dejte to in to, ob 1. popoldan. Ob 5. popoldan, ja, bil je tukaj, je zahteval to in to. Tisti dan popoldan sem imel 5 sestankov na HSE-ju, od odbora za številčne sisteme in tak naprej, sestanki evidentirani in tam ljudje in tak naprej. Ti ljudje so preprosto ustvarjali eno zgodbo, v katero so pletali in mene in Janšo in tako naprej. Ničesar, jaz nisem nikoli, z vso odgovornostjo to povem, nikoli prijel nobenega denarja, nobene obljube, ničesar, poleg tega smo pa mi obtoženi samo prejemanje in dajanje obljub, ne pa denarja. In to obljub na neznanem kraju, v neznanem času. To poznamo, ne? No, sej, lejte, bom končal. Jaz samo to povem, ni zgodovina samo to, kar vi tu predstavljate. Prišel bo čas, ko bo tudi druga resnica prišla na dan in tudi drugi pričevanje in dokumenti. In tudi patrija se bo razčistila. Verjemite mi, ker to, kar je zdaj v javnosti, ko mene že tretjič zapored
Poglejte, kakšne so metode. Dnevnik, Ljubljan, ta nedeljski, kot najbolj bran časopis v Sloveniji. Najprej pride ven in pravi, Zagožen, pa ne vem, to Janša, pa Urška delajo kliniko v Avstraliji. Bedarija, da ni večje, na sliki na prvi strani. Potem rečejo, potem rečejo računalniki, kriv Zagožen za računalnike, sodišče ugotovi, da ni nobenih dokazov, jaz takrat nisem nič podpisal in sem bil samo kot odgovorna oseba. Zdaj pa sledi, jasno, ker je Baraba, je pač Baraba, ker lopov je lopov, zdaj pa sledi vaša knjiga in Patrija in to in jaz sem zločinc in potem me vpraša tam mama vse sozna, zakaj ste se postreljali tam na ministrstvu, a se res ti to pokradu? To so medijski umori in nosili jih boste na duši. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Zagožen. Gospod Šurc, mogoče, da odgovori na tisti del o Mariboru in zgaga o Patriji. Gospod Zagožen, hvala, da ste prišli, da ste povedali svoje. Namreč, me bi presenetilo to, no, med drugim, zločinec. Kje v knjigi piše, da ste zločinec? Te besede ni niti za vas, niti za koga drugega. Tako da, ja, dajte malo paziti na besede, ne? Ja, lejte, no, to sem hotel povedati. Jaz sem že tiste detajle že prej omenil, tako da ne bi, kdo je, kdaj koga streljal. Vi ste omenili tudi gospoda Zvonarja, tukaj v tej priliki ni omenjen. Bistvo te zgodbe, mislim, da ste brali brez opomb tisto, ne? Bistvo je pa to, da se je pač od Komarja poskušal zvedeti, a ima on orožje, ne? In da bi Orbis pač prevzel, ne? Kar se tiče Orbisa, zelo žalostna zgodba o trgovini z orožjem, o direktorju, o odiranju hrvaških kupcev, v prvi knjigi Zadar je piše vse, vse podrobno, kaj se je dogajalo in tudi v tudi tretji knjigi Orbis omenjen, kako je tonil v izgube, kljub temu, da je tako brezobzirno prodajal orožje in še ob tem, da ni imel licence za prodajo orožja do 22. maja leta 92, pa kljub temu je prej prodajal, toliko o Orbisu. Kar se tiče vaše izjave, glede tega, da ste bili na upravi, direktor uprave za logistiko in tukaj je vaša izjava, rekli ste takole, nobenih indicev nimam, da bi bil takratni obrambni minister in zdajšnji premier Janez Janša kakorkoli upleten v trgovino z orožjem, pa sem bil vse skozi tam. Zdaj vprašanje, kje tam? V Sloveniji, na Japonskem, na Luni ali kje druge? Gospod Zagožen, zdaj uprava za logistiko je nekaj, obrambno ministrstvo je še nekaj, pa tudi vojaško obveščevalna služba je še nekaj. In v poglavju trgovina, ki govori o preiskavi trgovine, je natančno razloženo, kaj je delala preiskava, interna preiskava, ki je po vseh principih sodne preiskave delovala, zaslišala 42 takratnih delavcev obrambnega ministrstva. In praktično vsi po vrsti so priznali, da se je trgovalo tudi za gotovino, da so na ministrstvo za obrambo, na VOMO, hodili hrvaški kupci, bosanski kupci, prinašali gotovino in na podlagi, ko je bila gotovina dana, so na podlagi tega dobili orožje. In to ni izmišljotina, to ni nekaj, kar sva se midva zmislila, kar sva nekaj, ne vem, vzela iz zraka, da bi škodovala nekomu. To so pač fakti bruti, to so dejstva in res se sprašujem, kaj ste vi takrat počeli in zakaj je taka zvestoba v zagovarjanju nekoga, ki proti komor so pričali praktično vsi tedani uslužbenci. Toliko glede tega. Zdaj pa še. Hvala za besedo. Najprej bi rad povedal, če lahko prosim odgovorim še jaz, pa samo Blaž odgovori na Patrijo, pa boste vi zubo skupaj besedo. Najprej bi rad povedal, da me zelo veseli, da je tukaj dr. Jože Zagožen, da je prišel, povedal svoja nasprotna mnenja in mislim, da to, kot je zapisala recenzentka Spomenka Hribar, da očitno, da se res prostor razpira, ker je taka
spremljava mnen pred javnostjo je res samo dobrodošla in to je eden od najboljših načinov, da slovenska družba končno izve, kaj se je takrat dogajalo. Kolega Matej je odgovoril glede dogodkov izpred 20 let. Jaz se bom bolj osredotočil na poglavje o aferi Patria. Vem, da, je, da tukaj ne morete povsem odkrito govoriti, kaj ti ste v kazenskem postopku. Rad bi pa povedal naslednje. Z Matejem sva to poglavje utemeljila na obtožnem predlogu slovenskega tožilstva, ki sva ga našla na Facebooku predsednika vlade Janeza Janše. Utemeljila sva ga na obtožnici avstrijskega deželnega tožilstva z Dunaja, na nekaj kazenskih ovadbah iz Avstrije in na kazenski ovadbi finskih kriminalistov. To so v bistvu vse povzetki kriminalističnih preiskav, ki so tudi pregledani strani tožilcev, razen finskega, finski je zdaj obdelavi. In bi tako rekel, ne, kriminalisti svojo metodo sledijo odkrivanju dejanskega stanja in resnice, kaj se je zgodilo. To, kar ste dejali, da, so, da imajo v postopku samo dokaze oziroma komunikacijo med Avstrijo in Finsko, to popolnoma drži. Ampak razlog, da imajo samo te dokaze, je v tem, da je slovenska policija založila depeše avstrijskih kolegov, ki so bile poslane preko Interpola, za 15 mesecev. Tožilka Branka Zobec-Hrastar, ki je vodila preiskavo in je odstopila in zapustila tožilstvo zaradi političnih pritiskov, moram reči, da je bil to pravi medijski umor strani SDS in Janeza Janše, ki je pisal svoja sporočila in jih objavljal na spletni strani. Tudi njena družina je bila napadena. Mislim, da je to zelo sramotno oziroma nečedno početje. Skratka, tudi ona je v intervjuju z Začasnik Mladina priznala, da je ta, oziroma pojasnila, da je zaradi te zamude, da so lahko vložili vlogo za pridobitev komunikacijskih podatkov od operaterjev, šele, mislim, da šele leta 2008, slovenska zakonodaja pa določa, da morajo vsi telekomunikacijski operaterji hraniti podatke le 2 leti. Ampak glavni dogodki in dogovori glede podkupovanja v aferi Patria so potekali po leti 2005. To je tudi eno od najpomembnejših odkritij v zadnjem poglavju, kajti po leti 2005, takrat so bili dogovori tako za Slovenijo kot za Hrvaško, ampak ta ugotovitev temelji na v bistvu najpomembnejšem priznanju, tako lahko rečemo kar kronske priče, ki je predstavnik finskega podjetja Patria za Slovenijo. Rejo Nitenen je v zaslišanju kot obtoženec oziroma kot osumljenec in vsi vemo, da osumljenci lahko govorijo, kar želijo, niso dolžni pričati po resnici, tako kot priče. On je povedal, da so vedeli, da bo šel denar za SDS, še preden so podpisali krovno pogodbo o svetovanju z avstrijskim posrednikom Hansom Wolfgangom Riedlom. Pogodba je datirana na 6. september 2005, finski kriminalisti so ugotovili, da je bila dejansko podpisana 15. decembra 2005. Zanimivo je, da so na isti dan v finskem podjetju sklenili, da bo predstavnik njihovega orožarskega koncerna malo družinsko podjetje Rotis, ki se je izkazalo za podjetje, ki nima kapacitet in zmogljivosti za tako velik posel. In kar je najbolj šokantno, 15. decembra 2005 je ministrstvo za obrambo uradno začelo postopek razpisa za nakupe oklepnikov. Torej, kronska priča je priznala, da so bile provizije in podkupnine razdeljene že mesece, preden se je sploh začel razpis. In to je bistvo Patrie. Zdaj, kje ste potovali, kdaj, mi da so tukaj citirala uradne ugotovitve preiskovalcev treh držav, kjer so bile najbolj kočljive, sva združila iz vseh treh. Tako da jaz vem, da se seveda ne morete vsega odgovoriti, ker kazenski postopek je kazenski postopek. In želim in pričakujem pa, da bo končno enkrat v Republiki Sloveniji pred sodiščem pojasnjeno, kaj se je res zgodilo in če boste spoznani za nedolžnega, da boste oproščeni, če boste pa spoznani za krivega, boste pač obsojeni, kakorkoli že bo.
In problem te države je v tem, da so se vse ustave, vse te zadeve ustavili na tožilstvu. Sodišče ponavadi nikoli ni imelo možnosti dejansko razsojati. Hvala. Gospod Zagožen. Nismo, ampak mislim, da večino ljudi to je, kar zanima. A lahko povem, ali pa... A lahko povem, lahko pa sem tudi tiho, če moram biti tiho. Jaz mislim, da ni čas za to... Da bi slišali tudi drugo plat. Potem dajem mikrofon, pa bom tiho. Jaz mislim, da smo v demokratični državi, ne pove. Ja. Kaj pa imamo tle proti? No, pogledajte, bom lepo kulturno povedal. Najprej je bil omenjen gospod Drožbacher pri Mariborskem orožju. Meni je gospod Drožbacher, še pred par dnevi, on je zdaj v bolnici, jasno povedal, da je najprej prišel k njemu gospod Silvo Komar in mu to robo ponudil. Šele potem se je on odločil, da je prišel vprašati na ministrstvo za obrambo, kako je s to zadevo, a je to naša stvar ali ni, naša torej ni bila. Sprašujem pa tu vse prisotne. Kdo je bil nad Silvom Komarjem? Noben državni uradnik sam tega ne počne. To je stvar, ki je treba pogledati in tega vi niste napravili. Pot bo zanimiva, in vam želim na tej poti dosti sreče. Drugo, kje sem bil, ko sem rekel, da sem bil poleg? Bil sem v ministrstvu za obrambo. In v teh stavbah je bil tudi Vomo, tam je imel še tudi pisarno odprej gospod Zvonar, in moj vtis je pač takšen bil, kot sem ga tam povedal glede tega. Naslednje, kar bi rad povedal, je pa bilo tole okrog Patrije. Jaz lahko v zvezi s Patrijo odgovarjam na prav vsako vprašanje. Takrat, ko je bila tista vdaja, nisem vedel, kaj vse govorili so, ja, je tvoj rokovnik, nekaj strašnega v njem, in dokler to ne vidim, ne bom govoril. Sam pogledajte, dragi moji, jaz sem potem cel sodni spis prečesal, tudi svoj rokovnik, ki je zdaj v rokah sodnice, in not piše 15. august 2005, poleti ste preomenili, piše JJ, potem z rdečim, potem pa piše z zelenim narodnim peresom Ana, kosilo, ribiški dom, Ljuče. Takrat so bile počitnice, bila hčerka Ana gor, je pač imela tiste skočovalno in te ribe jedla. In jaz sem bil, piše Ljuče, gospa tožilka. Zraven sem pa na drugi strani imel pikice, ki sem praznil te SMS-e pa ta sporočila, ki jih je bilo ogromno, in ena od pikic je bila tudi Črnković Patrija. Očitno mi je takrat Črnković javil, da bi želeli priti k meni, ko so tudi prišli pol čez 14 dni, in tožilka je tri dogodke s tremi različnimi barvami združila v eno obtožbo in napisala, da sem jaz imel z Janezom Janšo kosilo v ribiškem domu Žuče na temo Črnković Patrije, da te kap zadene. No, ampak to je sam primer. Bom kar končal. Poglejte, Patrija, jaz bom odgovoril na vsa vprašanja. Vi, ko ste prej govorili, kot se ste dobili te podatke. V knjigi so nekatere stvari okrog zaslišanja tudi ni tenjena. Jaz dvomim, da ste jih lahko kje druge kot v sodnem spisu, na policiji ali na tožilstvu. To bote še povedali. Ko pa ste omenili, ravno ni tenjena. V tem papirju, ki sem ga napisal in ki ga bom razdelil, kdor hoče, ga lahko dobi, pravi ni tenjen. 6.2.2008, tam je ogromno vprašanj, ki so ga stokrat vprašali, zagožen, kriv, zagožen, gor, dol. Na koncu on pravi, ne spominjam se, da bi kadarkoli govoril z Ridlom o kakšni razlitvi denarja Janševi stranki ali zagožnu.
Vedel sem za možnost prispevkov stranki. Nič ne vem o kakšnih podkupninah ali plačilih. Pikce so meske, ni bilo v integralnem tekstu. To ste spustili. In tudi to je ponaredek, če izpustiš bistveno stvar. Nič me ni obranil. Hvala lepa, gospod Zagožen. Mogoče še zadnje vprašanje publike. Moram povedati, da me tale današnji večer močno vznemirja. Zakaj me močno vznemirja? Zaradi tega, ker je odsotna, tudi smo zdaj slišali vsi, to je moje mnenje, morda imate drugi drugačne, ker je odsotna najosnovnejša človeška in bistveno človeška etična in moralna lastnost. Če bi jaz bil za mesto gospoda Zagožna, mi naj oprosti, bi vstal in bi rekel, sram me je. Sram me je. Kaj ti dokumenti, s katerimi smo seznaneni, ne samo s temi, ki so zdaj v teh treh knjigah, ampak s mnogimi že prej objavljenimi, ne tako natančno dicirani, ampak vendarle povsem jasni, da je tukaj zaradi tega te trgovine z orožjem omadeževana naša osamosvojitev. In vam povem, da imam svoj občutek, kakor da smo na sedmini osamosvojitve. Oprostite, da mi je to prišlo na misel. Poglejte, tako čudovita zadeva, ki se je zgodila enkrat v zgodovini, da smo Slovenci dobili svojo državo. In tu je neka skupina ljudi omadeževala to veličastno dejanje. Povem vam, da sem bil dolga leta profesor in ravnatelj neke gimnazije v Ljubljani. In ko sem se z dijaki pogovarjal in ko sem jih poslušal to mladino, v katero sem verjel in še danes verjamem, sem videl, da je v tej mladini neka osnovna poštenost. In kolikor je bilo nepoštenosti, smo jo privzgojili oziroma so jo oni dobili od nas starejših. In resnično vam povem, se mi poraja včasih občutek, ampak sem že prestar, če bi bil mlajši, bi skoraj rekel, jutri odpotujem iz Slovenije, ker me je sram, da živim v takih razmerah in v razmerah, kakor je bilo danes povedano, da tisti, ki so omadeževali to samosvojitev, še zmerom stojijo visoko in vodijo našo državo v našo politiko. Hvala lepa. Na žalost, moram to povedati, pa naj povem še neko asociacijo, namreč to, da smo danes tukaj, jaz mislim, da je pri nas v Sloveniji potrebno, da se vsi segmenti civilne družbe dogovorijo in ustanovijo neke sorte tribunal, kodr bo govora o morali in etiki, tako kot je zapisana misel Horacija, kaj nam zakoni, če ni morale? Hvala. Hvala lepa. Če spomnim, ka ja, se strinjam z gospodom, rekla pa bi, da so te tri knjige tiste, ki so začele ali pa ki odpirajo drugačno moralo v naši družbi, drugačen pogled in to je lahko neko veliko upanje. Tako da jaz ne bi bila tako zelo deprimirana in zelo stroga. Mislim, da se s takimi deli, kot so te tri knjige, pravzaprav postavljajo novi kriteriji
tako v politiki, kot v morali, kot v tudi v pravu. Glede to, ste rekli, da je to osramočena pač država pa osamosvojitelji, tudi v tem primeru bi rekla, da je to en velik napredek, ko imamo te tri knjige in te stvari, ker se začenja pravzaprav, tako, če lahko rečem, narekovajo diferencijacija, kdo je kdo. Problem pa je v tem, da so isti ljudje, to sem napisala tudi v svoji recenziji, v enem odnosu zaslužni za osamosvojitev, na drugi ravni pa so pač prekupčevalci z orožjem, iste osebe. In to je tudi problem za moralo, zakaj ti pravno je zadeva zastarala. Postaviti moralne kriterije, to pa je najboljši način pač te tri knjige. Hvala lepa. Hvala vsem za udeležbo, prijetno branje zadnje knjige trilogije, avtorima pa veliko sreče vnaprej.